V Novi Sloveniji smo zadovoljni z odločitvijo Ustavnega sodišča. To je odločitev za več resnice v Sloveniji. To je tudi prvi korak k priznanju dejstva, da je bil Tito zločinec strani državne inštitucije. To je tudi zadoščenje za žrtve, ki so trpele zaradi komunističnega nasilja v času vladanja Josipa Broza Tita. Mnogi žal trpijo še danes, ker niso dobili niti moralnega zadoščenja, da so bili po krivici obsojeni prav zaradi vladanja komunističnega režima, ki ga je vodil Josip Broz Tito. Ta odločitev je tudi v skladu z evropskimi in splošno civilizacijskimi normami. Vemo, da je Evropska unija in tudi Svet Evrope že zdavnaj obsodil avtoritarne režime, med katere sodi tudi komunizem. Sama sem bila navzoča v Evropskem parlamentu, ko smo sprejeli resolucijo o obsodbi vseh totalitarnih režimov, tudi komunizma. Vemo, na kakšen odziv je ta resolucija naletela v Sloveniji. Žal se je slovenski parlament z njo samo seznanil, nismo je pa sprejeli, niti je ne uresničujemo. In spomnim se, ko sem sama govorila, obžalovala, da prav v tistem času, ko je Evropa obsojala in sprejela to resolucijo, da smo prav v tistem času pa v Sloveniji, v Ljubljani znova dobili Titovo cesto in drugi evropski politiki niso mogli verjeti, da se to dogaja v sedanjem času. Mislili so, da govorim o nekih preteklih časih, ne pa o letu 2009, mislim, da je bilo to. Zato pozivam k razmisleku vse slovenske župane, mestne in občinske svetnike, kjer ulice in trgi še nosijo Titovo ime ali pa morda ime kakšnega drugega človeka, ki je prav tako bil del tega režima in za katerega se ve, da je tudi sodeloval pri kršenju človekovih pravic. Sicer mislim, da nas bo nekoč sram, da smo toliko časa trpeli ta imena v naših mestih. Upam, da se bomo v Sloveniji končno odločili za civilizacijsko vrednoto, ki se ji reče resnica, in na podlagi te obsodili vse medvojne in povojne zločine in seveda tudi odstranili imena zločincev z naših mest in ulic in tudi njihove kipe. Novi Sloveniji se zavzemamo za to, da zgodovinarji opravijo temeljito svoje delo in da se potem ta resnica zapiše tudi v zgodovinske učbenike in da se z njo seznanijo državljani in da se tudi mladina uči to, kar je zgodovina dognala.